Glavna igralka, Ula, vtisi. Prvi vtisi, videla si se na platnu velikem. Ja, zdaj je še malo kaos. Kaos je zaradi ljudi, kaos je malo zaradi novinarjev, kaos je zato, ker je tle moja mami in ne vem koliko mojih prijateljev, ker sem jim postala ne vem koliko mailov, da morajo vsi prideti. In sem še malo raztresena, ampak ja, prvi vtisi so krasni. A duh je njegov ostal. Ne morem verjeti. Je bilo pa lepo takrat. Tak smo bili še nedolžni. Je upam, da si bila takrat še nedolžna. Vse niso bile. Ma, hecno je gledati sebe. Jaz vidim na drugih vseh, kako so fenomenalno fajn naredili vlogo od Varge do Emršiča, do Bezija, do mojih staršev v filmu in tako naprej. Sama sebe pa iskreno malo težko gledam, ker sploh ne vem, a igram, a ne, a sem to jaz. Ampak ja, če drugi pravijo, da je v redu, pol jim verjamem. Ta glas mi je pa všeč. Ma detajle, ma barve. Stari, ne je zajebat. Kako je svoj glas videti iz ust drugega človeka? Všeč mi je bilo, ni bilo take velike diskrepance, ne najde se slovenske besede, med njeno barvo pa mojo. Nisem v bistvu videla filma do zdaj, sem pač odpela komade, pa smo jih dal naprej, se jih je ona večkrat naučila, pa so snemali. In zdaj v bistvu to prvič vidim, tako da sem zelo zadovoljna z izidom in mislim, da je bilo super, no. Lušten mi je bilo pa tudi sebe poslušati zdaj na velikom platnu, še rečem, da bet. Sence so zginle, težko je zaspat. Bi bilo pa lepo, če bi zdaj imela brata. Jutri pa zni. Odkud je pa zdaj to? Lažje bi je bilo, ne? Si zdaj ima tega Matjaža? Ja, vse. Vse ta Matjaž je dober, samo. Ni dober za brata. Mislim, da film funkcionira dobro, dobro narejen, fajn je spadlo vse skupaj. Ne vem, fajn. Lahko bi celo igral v kini, se mi zdi, da bi imel kar dosti gledalcev. Film za televizijo, pa film za na veliko platno. Ja. Kakšna je največja razlika? Če je film, je film, ni razlika. Ni razlika. Zgodba je zgodba. Če kraj 90 minut in 90 minut. Pač televizija je samo manjši zaslon. Jaz tukaj ne vidim razlika. Televizija ima svoje žanre, ampak to so seveda sitcomi, to so neke televizijske oddaje, to so TV dramice ali kaj takega, studijske režije. Ampak če pa je film kot film, ki se snema zunaj, ki se snema po različnih lokacijah, ki je razvajan in razgrajen kot filmska zgodba, potem pa v principu ni razlike, razen te, da se je vedel v končni fazi. Pač predvaja na manjšem ekranu. Mladi hoči, veselje in smih, porajate vedre srče dni. V Buni sem jaz veliko razmišljal, zakaj je njen obraz tako ekspresivan in zakaj tako lepo deluje. Bolje sem ugotovil, da je pravzaprav ključna stvar, da imaš pred kamero poštene ljudi, iskrene, odprte, zaradi tega, ker je kamera vedno prepozna vsako sprenevedanje, nepristnost, neko performiranje, ne? In je to mogoče nekaj,